V osnovi je rdeča bukev bližnja sorodnica navadne bukve, katero poznamo po spomladansko živo zelenih listih. Rdeča bukev se spomladi vlista med kasnejšimi. Začetna rdeča barva je zelo intenzivna, ki potem v času vegetacije počasi izgublja svojo udarnost. Način rasti in struktura lesa je podobna kot pri navadni bukvi. Les je trd in primeren za kurjavo. Če bi navadno bukev lahko ocenili za podeželsko gozdno sorodnico, pa je rdeča bukev predvsem mestna prebivalka. Od nekdaj so jo sedile na večje vrtove in parke. Ta primerek je bil posajen ob hišo leta 1940 iz neznatnega drevesca, ki je takrat meril višino slabe 3 metre in imel obseg vsega 8 cm, se je razvilo resno drevo, ki ima obseg 227 cm in meril višino več kot 15 metrov. Drevo je v zadnjih 31 letih odebelilo svoj obseg za 48 cm. Če požene liste pozno, jih tudi pozno odvrže. Zgodi se, da iz zadnji listi odpadejo globoko v mesecu decembru in listov je pri takem drevesu kar nekaj. Poleg tega pa so zaradi počasne razgradnje skoraj neuporabni na kompostni jami. Zelo lepo in zaradi barve zanimivo drevo, ki pa za razvoj svojega potenciala potrebuje tudi veliko prostora in dolga leta rasti. Površina tega drevesa pokriva kar 180 kvadratnih metrov talne površine. Takega drevesa ne boste skoraj nikoli imeli samo za sebe. Imela ga bo cela ulica, kot ga ima že četrta generacija prebivalcev te hiše.